Dobar dan, tudi z moje strani. Vlada je danes obravnavala kar nekaj tem z področja dela Ministrstva za finance. Osredotočila bi se rada predvsem na področje dogovarjanja z Evropsko komisijo glede izpolnjevanja zavez, ki so bile sprejete ob podelitvi državne pomoči v letu 2013. V zvezi z to temo sem vladi danes predstavila poročilo o mojih pogovorih z komisarko Vestagerjevo v ponedeljek in pa predstavila predlog odgovora, formalnega odgovora, ki ga mora Slovenija posredovati Evropski komisiji jutri do konca delovnega dne. Glede na to, da je Evropska komisija 26. januarja začela postopek preiskave v zvezi z dodeljeno državno pomočjo, moramo postopati v skladu s postopkovnikom, ki je določen z evropskimi pravili za tovrstne primere, kar pomeni, da so določeni roki za posamezne ukrepe, ki jih je, ali pa posamezne aktivnosti, ki jih je treba izvršiti. Pomembno pa je tudi, da povem, da je ta del postopka ugotavljanja dovoljenosti državne pomoči zaupne narave, zaradi tega veliko podrobnosti o odgovoru ne morem posredovati. Kar se samega postopka tiče, bo na podlagi tega našega odgovora bodo se nadaljevali pogovori oziroma pogajanja z Evropsko komisijo z željo, da pridemo do usklajenega dogovora o spremembi zavez, tako kar se tiče roka privatizacije Nove Ljubljanske banke, kot tudi glede potrebnih kompenzacijskih ukrepov. Tisto, kar poskušamo s tem dogovorom doseči, je postaviti temelj za to nadaljevanje pogovorov z Evropsko komisijo. V te pogovore se bodo vključile v skladu s postopkovnikom lahko tudi tretje strani. Evropska komisija bo namreč objavila javno verzijo oziroma javno različico svojih preliminarnih ugotovitev oziroma stališč. Pričakujem, da nekje do sredine marca in na tej podlagi se bodo lahko vse tretje zainteresirane strani v enem mesecu odzvale na ugotovitve Evropske komisije. Sledila bo seznanitev Slovenije s temi odzivi in potem se bodo nadaljevali pogovori z Evropsko komisijo. V formalnem odgovoru, ki ga je vlada danes potrdila, dajemo Evropski komisiji odziv na navedbe, ki jih je postavila v svojem izhodiščnem pismu in tudi nakazujemo smer, v katero bi se želeli dogovarjati naprej, predvsem v zvezi z vsebino kompenzacijskih ukrepov. Pričakujem, da bomo na podlagi tega formalnega odgovora in tudi vseh ostalih komunikacij nadaljevali pogovore z Evropsko komisijo, kot sem rekla že uvodoma, z željo, da v celoti dogovorimo spremembo zavez, vključno z kompenzacijskimi ukrepi. Vsi drugi scenariji, ki bi lahko izhajali iz začetka postopka preiskave, so za Slovenijo manj ugodni, pomenijo strožje pogoje oziroma predstavljajo večje tveganje za vrednost državnega premoženja. Zaradi tega ocenjujem, da je zelo pomembno, da ohranjamo ta konstruktivni dialog, sicer težak, ampak vendarle konstruktivni dialog z Evropsko komisijo v smeri iskanja rešitev, ki bodo tudi z vidika ohranjanja vrednosti slovenskega premoženja najbolj najugodnejši oziroma ja, najugodnejši tudi za Slovenijo. Pričakovala sem, da bomo danes opravili tudi razpravo o morebitnem odškodovanju banke v primeru, če bi prišlo do prisilne izterjave odločb hrvaških sodišč v zvezi z
v zvezi z prenesenimi deviznimi vlogami. Dogovorili smo se še pred začetkom seje vlade, da bomo opravili še nekaj pogovorov in to temo prestavili na naslednji teden. Dovolite pa mi, glede na to, da je včeraj Statistični urad Republike Slovenije objavil prve podatke o gospodarski rasti in druge makroekonomske kazalce za leto 2017, da se na kratko dotaknem tudi tega. Moram priznati, da me podatki, ki jih je objavil Statistični urad, razveseljujejo, tako kot sem zadovoljna z ukrepi, ki jih dosegamo oziroma z rezultati, ki jih dosegamo na javnofinančnem področju in z rezultati, ki jih kaže dosedanja ekonomska politika. Vendar pa, podobno kot sem opozarjala tudi že pri objavi četrtletnih podatkov, tudi pri objavi letnega podatka, ne morem mimo opozorila, da moramo kljub tem ugodnim gibanjem ohraniti zelo fokusirano javnofinančno in ekonomsko politiko. Država je že bolje, kot je bila leto ali dve nazaj, pripravljena na spopadanje z morebitno naslednjo ekonomsko krizo oziroma obratom v ekonomskem, v gospodarskem ciklu. Po moji oceni pa ni še pripravljena dovolj. Raven zadolženosti je še vedno visoka, presežek letos načrtujemo v nominalni vrednosti v državnem proračunu dobrih 50 milijonov, kar je dober dosežek, ampak za spopad z naslednjim obratom v ekonomskem ciklu to nikakor ni dovolj. In če bomo ponovili napako, ki je bila storjena ob začetku prejšnje ekonomske in finančne krize, bomo v nekaj letih ponovno soočeni s tem, da bo treba znižvati plače v javnem sektorju, pokojnine ne usklajevati z realno rastjo, zniževati ali omejevati transfere posameznikom in gospodinstvom. Temu bi želela, da se izognemo. Zaradi tega v bistvu Ministrstvo za finance tudi ustraja pri svojih opozorilih glede pametne javnofinančne politike tudi v teh časih, ko bi marsikdo pričakoval, da bomo državno blagajno krepko razvezali, je ne moramo. Če hočemo ohraniti odgovornost do prihodnih rodov, je ne smemo. In zaradi tega, ker ocenjujem, da spoštovanje tega fiskalne usmeritve ni zgolj naloga Ministrstva za finance, ampak vseh deležnikov, ki vplivajo na prihodkovno in odhodkovno stran državnega proračuna, nameravam še v tem tednu predlagati tako državnemu zboru kot vladi, da okrepimo določbe zakona o javnih financah, novele zakona o javnih financah, ki je bila sprejeta prejšnji mesec v državnem zboru, na način, da bi v poslovniku državnega zbora za zakone, v poslovniku vlade pa za vladna gradiva določili, da kdorkoli predlaga zakon ali drugi akt z znatnimi finančnimi posledicami, da mora v bistvu predstaviti tudi posledice takega akta za fiskalno stabilnost države oziroma predlagati ukrepe, kako se ta fiskalna stabilnost ponovno vzpostavi. Hvala lepa. Odlično, hvala ministrici za finance. Vprašanje za ministrico pač na točke iz pristojnosti ministrstva za finance. Izvolite. Prvo vprašanje, lahko vsaj kaj okvirno poveste, kaj približno vsebuje ta odgovor, ki ga bomo do jutri poslali v Bruselj. Drugo vprašanje, zakaj tudi danes ni bilo govora o hrvaških varčevalcih, stvar nikakor ni nova, en krog ste že tekli v času prodaje, se zapleta tudi zaradi Desusa in ministra Karla Erjavca. In pa tretje vprašanje, ali ste danes, glede na to, da je to vaša pristojnost, kaj je razširili finančni okvir v pogajanjih z javnim sektorjem, oziroma ste vi dali kakšen nov, glede na to, tudi nova pogajalka glavna,
je kakšen nov finančni okvir, v okviru katerega se lahko pogajajo? Hvala lepa za vprašanja. Kar se tiče okvirne vsebine odgovora, izhajamo iz zavez oziroma iz predloga, ki smo ga posredovali Evropski komisiji že v letu, že v decembru lanskega leta. Predlog smo okrepili glede na to, da je Evropska komisija ocenjevala predvsem, da je treba bolj uravnotežiti odlog prodaje z ustreznimi kompenzacijskimi ukrepi, smo predvsem temu področju posvetili največ pozornosti. Izhajali smo iz opozoril, ki jih je Evropska komisija navedla v naših dosedanjih komunikacijah in sem jih tudi že javno predstavila, namreč daljši odlog, kot zahtevamo, hujši, ostrejši, težji, morajo biti kompenzacijski ukrepi. Tako kot sem omenila uvodoma, smo temo prenesenih deviznih vlog odprli pred začetkom same seje vlade in se dogovorili, da bomo opravili še nekaj pogovorov tekom prihodnega tedna in računam, da bo vlada v naslednjem tednu obravnavala tudi to vprašanje. Vprašanja se pojavljajo iz različnih strani, tako da ne bi se osredotočala zgolj na posamezne člane vlade. Kar se tiče okvira za pogajanja z glede plač v javnem sektorju, gre za temo, kjer je glavna pogajalka generalna sekretarka vlade in bi želela njej prepustiti možnost, da tudi komunicira javno vse elemente teh plačnih pogajanj. Hvala lepa. Izvolite naprej, Mihajlenko, delo. Ja, gospa ministrica, niste prav veliko povedali glede privatizacije NLB, pa me vseeno zanima, kakšna je zdaj pozicija vlade, ne? Ali je pripravljena privatizirati 50% NLB še v letošnjem letu? Vlada mi je dala pogajalski mandat, da nadaljujem pogovore z Evropsko komisijo glede rokov za izpolnitev prodajnih zavez. Izhodišče je še vedno stališče, kakršno je bilo oblikovano v decembru lani. Ostalo pa je stvar naslednjih krogov pogovorov z Evropsko komisijo. Zvolite naslednje vprašanje. Stanja Hrgota, Planet TV. Jaz bi se mogoče navezala na ta pogajanja, vendarle, ne, finančna ministrica ste, mogoče samo, če že ne morete konkretne številke, pa to vsaj poveste, veste, kakšne so želje na strani sindikatov in mogoče, če se je vlada z novim mandatom vsaj približno približala, da je to lahko vzdržno, ker vemo, da drugače ne gre, pa mogoče, če nam poveste, kaj se dogaja s priznanjem Palestine, ki jo gospod Arjavec skuša toliko krat že uvrstiti na dnevni red vlade. Zelo težko in zelo nehvaležno je komentirati teme, ki so v pristojnosti drugih ministrstev, kar se tiče izhodišč za pogajanja oziroma stališč v zvezi s pogajanji z javnim sektorjem. So bila danes izhodišča za pogajanja potrjena soglasno, torej sem tudi sama glasovala za izhodišča. Verjemte pa, da fiskalnega prostora za to, da se naslovi preko 900 milijonov evrov težke pogajalske zahteve sindikalne strani ni. In skupaj se bomo morali potruditi, da bomo fiskalni prostor ustvarili. Ne glede na pogajanja, ki tečejo, to sem tudi že večkrat javno povedala, je v blagajnah javnega financiranja so zagotovljena sredstva za približno 4% rast mase sredstev za plače v javnem sektorju v letošnjem letu. In to je zagotovljeno. Kar pa se tiče Palestine, pa lahko samo potrdim, da je vlada gradivo obravnavala, je pa gradivo interne narave in ne morem govoriti o vsebini. Vesna Zadravec, jaz bi vas vprašala, ministrica, kakšne kompenzacijske ukrepe lahko še ponudimo Evropski komisiji, da ta ne bo ustrajala, da prodamo NLB še letos?
po vašem mnenju, drugo vprašanje, po vašem mnenju, kakšna je realna možnost, da bo, da bomo NLB prodali letos, torej da bo Evropska komisija zahtevala prodajo letos. Potem bi vas vprašala, kako po vašem mnenju bi moglo reševati te hrvaške varčevalne vloge oziroma tožbe, so to poroštva oziroma jamstva. In pa četrto vprašanje me pa zanima, ali se politika zaveda, da bo NLB morala oblikovati rezervacije in da bo zaradi tega manj dividend v proračun iz naslova tožb? Kar se tiče vsebine odgovora, žal ne moram biti zelo podrobna. Izhodišče, kot sem rekla, je predlog, ki ga je vlada oblikovala v mesecu decembru in pa seveda tudi izhodiščna odločba Evropske komisije iz leta 2013. Kar se tiče prodajnega postopka, v tem trenutku težko karkoli rečem, pogajanja glede rokov bomo nadaljevali in o posameznih fazah pogajanj bom seveda sproti obveščala tudi kolege na vladi, so vendarle skupne ne zgolj odločitve ministrstva za finance. Glede prenesenih deviznih vlog ne bi rada prejudicirala odločitev, ki bi morale biti sprejete v naslednjem tednu. Potrdim pa lahko, da nisem vladi predlagala garancije oziroma jamstva, kakršno sem predlagala v maju preteklega leta. In, prostite, četrto vprašanje mi je šlo. Pravi oblikovanje rezervacij, zmanjševanje dobička in seveda zmanjševanje dividend. Oblikovanje rezervacij je, bom rekla, kategorija, ki naj zagotavlja posameznemu gospodarskemu subjektu, da ga ne presenetijo kakšni nepričakovani izdatki. Obseg oblikovanja rezervacij je odvisen od tega, kako visoka je verjetnost, da bo do neke poplačila neke obveznosti prišlo oziroma ne bo prišlo. In morebitne posledice prisilnih izterjav na Novo Ljubljansko banko so sestavni del naših razmislekov v gradivu, ki smo ga predlagali in za katerega sem omenila, da ga bomo še usklajevali v naslednjem tednu. No, ampak se strinjate, ne, da to vpliva tudi na višino dividend, ki bo proračun dobil? Raje bi govorila o pogojniku. Lahko bi vplivalo na višino dividend, če bi bilo potrebno oblikovanje rezervacij. Ali pa so že izpolnjeni pogoji za oblikovanje rezervacij ali ne, o tem pa ne odloča ne ministrstvo za finance, ne vlada, ampak poslovni subjekt skupaj z revizori in nadzorniki. Še zadnje vprašanje, izvolite. Klemen Košak, Dnevnik, jaz bi vprašal, če ne predlagate tako poroštvo, kot ste ga lani, kakšna potem bo ta zaščita, oziroma kakšno bi želel za ta tveganja, pa premijer in zunanji minister sta rekla, da je bilo to plačilo nezakonito, ki je bilo upravljeno, a se vi kaj pričakujete, da SDH naredi glede tega? Glede v bistvu oblike zaščite ali pa odškodovanja, pustimo ta teden stvari, da se dogovorijo dokončno in bom lahko več o zadevi, upam, pojasnila po naslednji seji vlade, če bo, upam, da bo gradivo tudi obravnavala in sprejela. Vlada je zelo jasno stališče glede poplačevanja sodb, pravnomočnih sodb hrvaških sodišč oblikovala pred 14 dnevi. Z stališčem sem seznanila tudi vse pristojne, tako kot mi je vlada naložila in pričakujem, da bodo ravnali v skladu s tem stališčem. Hvala lepa za danes. Hvala.